Živa, Lea Zarja tukaj. Danes bi se rada z vami na kratko pogovorila o povečevanju števila konverzij na vaši spletni strani. Zdaj, ta tema je zelo obširna, tako da se bomo danes omejili na lead generatorje. Lead generator je pobiralec kontaktov na vaši spletni ali pristajalni strani. Zdaj, mi in naše stranke živimo v dobi šoka informacij. Se pravi, napram včasih, kjer nikjer ni bilo absolutno nobene informacije, jih je zdaj bistveno preveč. Na vsakem koraku nekdo nekaj od nas hoče, se pravi, da se parjavimo na e-novičke, da si potegnemo e-priročnik, da vpišemo svoje kontaktne podatke zaradi ne vem česa še. In tudi ko se moramo drugi boriti za pozornost naših strank, se najverjetneje morate tudi vi. Zaradi tega je še toliko bolj pomembno, da so vsi lead generatorji narejeni na ta pravi način. Se pravi, da imate tukaj pristajalno stran, ki je napisana na pravi način in prav tako tudi oblikovana. Da so gor ta pravi klici k akciji s pravilnimi besedami na pravem mestu v pravi barvi in seveda, da so kontaktni obrazci narejeni tako, da se kupcu zdi oziroma potencialni stranki zdi, da je oddala ravno prav informacije. Zdaj, vse to je ogromen zalogaj za čez noč in za enega človeka, zato smo tukaj za vas mi. Pokličite nas ali pa nam pošljite e-mail in z veseljem vam bomo pomagali narediti prodajno pot, po kateri se bojo vaše stranke z veseljem sprehodile. Več o sami temi si pa seveda lahko preberete tudi na našem blogu. Uspešno!